Jaz mislim, da je svoboda posameznika vedno omejena s svobodo drugega. Se pravi, mi moramo biti obzirni eden do drugega in upoštevati, da človeška bitja imamo svoje pravice in tudi svobodo. Svoboda mi pomeni, da lahko sam izbiram, kateri šport bom treniral, katere krožke bom obiskoval, kdo bo moj prijatelj in da ni vojn po svetu. Kot mladi rokometašici mi svoboda pomeni, da imam enake možnosti in pravice kot moji moški sovrstniki. Svoboda mi tudi pomeni, da sem igro lahko sproščena, uživam in me ni strah pred diskriminacijo, nepravičnostmi in omejitvami. Živimo v času, ko se svet spreminja s hitrostjo, ki si je nekoč nismo mogli niti predstavljati. A kljub vsemu napredku, ena stvar ostaja nespremenjena. In to so človekove pravice, ki so temelj naše družbe. Splošna deklaracija človekovih pravic, ki praznuje svojo 75. obletnico, je dokument, ki nas opominja, da je vsak posameznik rojen svoboden in enak v dostojanstvu ter pravicah. So temelj spoštovanja vsakega izmed nas. Če se teh pravic ne upošteva več, potem je ta deklaracija brez pomena. Z neupoštevanjem ene od pravic se cel sistem posuje in je človekovo dostojanstvo zmanjšano. A če se zruši ena pravica, se zruši vse. Naša svoboda ne more biti popolna, če drugim odrekamo njihove pravice. Razumeti moramo, da so človekove pravice med seboj povezane. Ob tej priložnosti se moramo zavedati, da smo vsi odgovorni za varovanje in spoštovanje človekovih pravic. Vsak od nas ima vlogo in moč, da prispeva k bolj pravičnemu in enakopravnemu svetu. Vsak glas, vsaka dejanja, ki izhajajo iz ljubezni do človeštva, lahko spremenijo tok zgodovine. Ob tej obletnici se zahvaljujemo vsem, ki so se borili za človekove pravice. Naj bo svoboda vedno naša vodilna zvezda.